Pozdravljeni, dragi moji. Dolgo časa se že nismo videli, in zato sem se odločila, da bom danes posnela majhen projekt. 13. oktobra je bil dan prijaznosti in jaz takrat podarjam prav posebne črvičke. Danes vam pokažem, kako se naredijo. Bomo kar pogledali takole. Samo da malo pripravim moje stojalce, se bomo lažje spremljali. Tako. Tukaj so moje trije korenjaki. Naredijo se zelo preprosto. Potrebujete samo košček, vomnice in seveda našo kvačko, ki jo zberete glede na velikost volne, pa očke. Tule imam očke. Pa škarice, da odrežemo nitke oziroma nitko. Tako, pa se kar lotimo. Ta projekt je primeren tudi za začetnike, je zelo preprost. Če ne veste, kako začeti kvačkati, potem si poglejte enega od prejšnjih videov. Tako. Sedaj bom pa preprosto naložila 30 zankic v verižico. Trideset. Jaz si zmeraj štejem. Sedaj pa takole. Tale verižica je lahko daljša ali krajša. To se pravi, naložite več ali manj zank, odvisno od debeline volne. Projekt je tako preprost, da ga seveda lahko preizkusite in potem ugotovite, kaj je optimalno število zank za vas. To se pravi, sedaj bom pa šla v tukaj drugo zankico. V prvi imamo ta zaključek, pa gremo in samo poberemo. Imam dve zanki na kvački, vzamem nitko in jo potegnem. In sedaj bomo ponavljali v bistvu tole zankico oziroma petljo, tako da bomo v vsako prostorček tule naredili dve takšni nizki. Pa gremo. Poberemo, imamo dve in potegnemo skozi. V naslednjo zopet ena, dve. To ponavljamo do konca verižice. Pravi, dve petli v vsako zanko. Lahko si štejete. Ena, dve. Na glas, če ste sami, ali pa tiho, če je družba kvačkaric večja. In sedaj vidimo, da se tale moj črvek že zvija, tako. Pomeni, delamo tole. Takole, tako se nam bo zvil.
Fačkamo vse do predzadnje oziroma zadnje zanke, v bistvu od 30. proti 1. Zelo pomembno je, da skvačkamo dve petli v eno zankico, kajti samo takrat dobimo tole špiralco. Jaz delam to zgodaj zjutraj in moje roke oziroma prsti še niso čisto razgibani, ampak to jim bo pomagalo, da se ogrejejo in ostanejo gibčni čez dan. In vemo, gibčni prsti, gibčne roke pomenijo tudi gibčne možgane. Kvačkanje je odlična terapija. Zdaj smo pa v zadnji zanki, poglejte. Tukaj bomo pa naredili malo drugače. Naredili bomo tako, da bomo zmeraj ovili nitko, z ovito nitko na kvački, šli z kvačko po drugo nitko, takole, in bomo nitko odpeljali čez dve, imamo zopet dve in čez eno. Tako, enkrat, šestkrat bomo to naredili. Dvakrat, trikrat, štirikrat, petkrat in šestkrat. Tako. In sedaj moramo pripeti tole zadnjo petljo v naše delo. To pa jaz naredim tako, da ga pripnem, lahko pripnete tule noter v tole luknjico ali pa v katero od teh. Oziroma v prvo, takole bom jaz naredila. Potegnemo skozi, zategnemo. Tako. In naš červek je končan. In če pogledamo, vidimo, da je tule krogec. To so v bistvu usta našega črva. Kar nam sedaj preostane je, da vzamemo iglo in lepo pošijemo tele nitke. Jaz sem vzela takšno večjo, da mi je lažje. Tako. Polnoma preprosto. Samo potegnemo skozi, pa nazaj,
odrežemo. In še ena zatrditev. In sedaj potrebujemo samo dvoje oči. Seveda je črek lahko tudi brez njih, ampak meni je to zelo simpatično. Torej, tako. Tele očke pa kupim, saj veste, kje, v tisti trgovini, pred katero medvedek drži modro košarico. In je zelo ugodna za vse nas ustvarjalce. Želim vam prijetno ustvarjanje. Se vidimo naslednjič.